Veste, smo dali pobudo oziroma zahtevo za spremljanje državne volilne komisije, ker imamo to pravico, oni pa nimajo nobene pravice karkoli skrivati. Da bomo šli zdaj vprašati, zakaj ignorirajo, ker smo predvčerajšnjim poslali po elektronski pošti in niti pišme uh nazaj v smislu ne morete, ne smete, karkoli, pa dženo. Zdaj gremo probati tukaj noter, vprašati tega direktorja. To ni državna volilna komisija, ampak je služba državne komisije, katero vodi direktor Vučko. In bomo vprašali, kaj pomeni ta ignoranca organizirane civilne družbe. Pač gremo probati. Tudi to je tukaj. Vi bi šli do, do kjer se da, pride. Četrta. Prosim. Dobro. Dobro dan. Pozdravljam. Mladi ste otroka, pozdravljam. Kaj pisal sem vam, da gledajte, bomo gledati. Ja, ampak zaradi glede njih imate. Mi imate statusa za upnika, zato vas prosim. Dam vam, vas res prosim. Ja. Mi imamo napovedano tiskovno konferenco, ja. Izjavo za javnost je napovedana. Okay. Zato vas prosim, ja. Da zapustite službene prostore. Jaz sem ti rekel, da mora biti to zaprt. In če imate dve minute, če nas priče na policijo. 20. aprila je bil zakon. Policija, ja, mi moramo imeti red in mir za svoje delo. Mi smo pisali mail, mi smo, kaj? Da želimo gledati, kaj dela državna volilna komisija. Vi, državne volilne komisije, kle tukaj ni. In nas ignorirate. A lahko povem, državna volilna komisija ne zaseda, to je služba. Ja, okay. Služba. To se mi smo pisali, kje lahko gledamo državno volilno komisijo, kaj pač ne. Državne volilne komisije ne zaseda, zato jo ne morate gledati. Ko bo pa zasedala, ja, bomo se pa upomenili. Predstavniki imenovani lahko spremljajo delo. Vi niste ne predstavnik, nič. Kaj nič? Nič. Nismo nič. Ne. Nismo troha. Nič. Ne, troha. Ja. Jaz govorim, da niste predstavnik predlagateljev ali pa liste kandidatov. Zato prosim. Jaz sem zaključil. Prosim, če družba, verjamem in to vem. Imamo pravico gledati, kaj dela državna volilna komisija. Državna volilna komisija tukaj ne dela. Izvajamo civilni nadzor. Zadnjič, prosim, če pokličeš 113. Takoj. A lahko pokličete, pa mi dajdeš. Če vi ste, vi ste bivši miličnik, ne? Ne, jaz sem bivši miličnik in bivši policist. Tako da sem vnesel v svoj mir. Tako kot najbolj še. Dajte nam povedati, kje lahko spremljamo državno volilno komisijo. Prosim za intervencijo na Slovenski cesti 54. Se vrata odprta, kaj? Direktor. Mislim, da se bojimo policije, ali kaj? 54 je avtotekma. Dušan Bučko, direktor službe državne volilne komisije. Tukaj je došel gospod Ladislav Troha, gospod Pornik, civilna družba. Ovira dela službe, tik pred, jaz sem jih pozval, da zapustijo prostore, ker nimamo neki uradnih ur in mi ne bomo ena, dva, jaz jih znam rešiti, štiri, ja. Skupaj štiri, ja. Jaz sem jih upozoril, da prosim, da zapustijo prostore službe, ampak sem imel za štiri moški, ja. Veliki in močni. Oh, no, veliki in močni prav gospod Troha, v tem ne bom komentiral. Tudi gore je 15 poslata. Ne, lejte, prosim, no, Troha, dejte. A lahko upravim svoje delo, vi pa svoje. Dejte, jaz bom še enkrat vprašal gospod Bučko. Ne, ne, čakajte, morate tako vidjeti. Ja, nekaj je vidjeti, ja, še sedi. Ja, vse se tu izravno, gledaj na Trdinovi. Ja, tretja, ja, tista stolpenca, kjer je tudi pri borci, pa vse bodo. Ti pa je pa dol. Ja. Zdaj, jaz bom sem še enkrat vprašal.
Gospod Vučko, na svidanje. Lahko me vprašate pa zume. Ali lahko prosim ne snimati? Ja, vse gremo, ja. Ja, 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 seveda. Vedite, mi smo vam poslali predvčerišnji mail. Jaz sem živ. In pričakovali smo samo, da nam boste odgovorili.